Pozdravljeni in dobrodošli v novi oddaji Zgradbe in zgodbe. Ali bi kupili nenavadno oblikovano vrstno hišo z atrijem v Ljubljani? Večina kupcev se je izziva ustrašila, dokler niso v ta trdi oreh ugriznili arhitekti iz biroja BAM. Arhitekta Mateja Peneša smo vprašali, kako je vrstna hiša iz 70-ih let prejšnjega stoletja zaživela v povsem novi podobi. Razkril je izzive in rešitve pri obnovi starih hiš, povezavi notranjih in zunanjih prostorov in še marsikaj drugega. Mislim, da je največja kvaliteta bila vzpostavljena že preden smo mi prišli. Torej, hiša je atrijska in ima nek zelo lep, intimen, mali vrt. S predelavami se je to zelo izgubilo. Torej, hiša je vsebovala celo dve stanovanji, kar je pomenilo, da nobena od stanovanj ni imela v popolni uporabi tega vrta. Mi smo to preprosto samo vzpostavili nazaj. Naročnikom mnogokrat svetujemo že pri nakupu hiše. Velikokrat ne vidijo nekih potencialov, saj so stare hiše skozi prenove izgubljale svoje kvalitete. Zato smo tukaj arhitekti, ki morda vidimo neke iskrice v nenavadnih hišah in jih probamo naročnikom predstaviti. Živjo, jaz sem Matej Peneš, del ekipe BAM arhitektov. Trenutno se nahajamo v atrijski hiši Bratoževe ploščadi v Ljubljani. Projekt je prenova hiše iz 70-ih let prejšnjega stoletja. Mi jih vsem projektom pristopimo na dosti podoben način. Pa ne gre za neko oblikovanje kosa pohištva, pa vse do večjega oblikovanja stavb. Vedno se najprej naredi temeljita analiza kvalitet in slabosti obstoječega stanja. Ko imamo to, do dobra želimo spoznati investitorjeve navade in njegove želje. Skozi precej pogovorov probamo to njegovo vizijo razširiti in vzpostaviti neko rdečo nit. Tukaj smo sodelovali z izvajalcem, ki smo ga poznali že iz prejšnjih projektov. V vsakem primeru pa za dober projekt potrebuješ kvalitetno načrtovanje. In tukaj vložimo največ časa in energije. Torej, po idejni zasnovi je ta izvedbeni del zelo pomemben, zato da gradnja poteka čim bolj učinkovito in hitro. In mislim, da tukaj s nekimi zunanjimi strokovnjaki, kot so statik, strojni inženir, elektroinženir in dobrim usklajevanjem vsega tega skupaj, dosežeš dober rezultat. Platforma Moj mojster precejkrat priporočimo naročniku, zelo priročno na platformi pa je tudi neko okvirno izračunavanje stroškov, prenove ali novogradnje. Na podlagi tega investitor dobi več občutka o cenovnih razponih, hkrati pa se tudi mi pogovorimo z njim, kako te cenovni razponi vplivajo na končen izgled hiše. Zato se včasih poslužimo tudi faznosti projekta. Mislim, da je bil tukaj glavni izziv zelo preprost. Naročnik je imel veliko lepih kosov pohištva, veliko rastlinja in to nam vedno godi. Torej, te dve stvari hiši ali stanovanju data neko dušo. Glavni izziv pa je bil povezava s tem atrijem, ki je bila prej zelo zabrisana in ta potencial nikakor ni bil izkoriščen. Mi smo ga samo vzpostavili nazaj. Pri projektiranju se vedno ukvarjamo z dvema tipoma osvetlitve. Naravni in umetni. Ustvarjamo dva tipa umetne osvetlitve. Splošno, ki dodobra osvetli prostor, in neko intimnejšo osvetlitev, ki naredi ambient prijeten. Hiše iz 70-ih let imajo velikokrat dobro orientirane prostore, ampak so se posluževali najbrž zaradi visoke cene stekel in slabe izolativnosti podokenskih parapetov. Mi smo jih odstranili zato, da smo notranjost in zunanjost združili v eno. Zato smo največ denarja namenili prav kvalitetni, brezprofilni zasteklitvi. Druga stvar je seveda pohištvo po meri, ki pri tako majhnih kvadraturah lahko pomeni precej pridobljenih kvadratov. Ker so bili prostori relativno dolgi in ozki, smo v njih umestili niše z ogledali.
Ta ogledala na eni strani prostora odsevajo svetlobo zunanjosti in tudi zelenje letega. Hkrati smo v niše umestili svoje zelenje in stare kose pohištva, zato precejkrat zaznamo prostor kot bolj širok napram prvotnemu stanju. Naročniki imajo precej veliko zbirko knjig, ki smo jih želeli narediti vedno dostopne in urejene. Zato smo se precejkrat poslužili tega, da so knjige umeščene na izvlečne predale, s čimer na obe strani predala vidiš in dostopaš do knjige. Želeli smo, da je hiša dobro povezana in da diha. Ko pa nastopi potreba po neki intimi, po delu od doma, imamo par drsnih vrat, ki se izvlečejo in prostore lepo pregradijo med seboj. Prezračevanje smo tukaj rešili z lokalnimi rekuperatorji, ker žal ni bilo višin, kamor bi lahko skrili centralno rekuperacijo. Trenutno je naročnik s tem prezračevanjem zelo zadovoljen, saj je zrak v prostoru vedno svež. Ogrevanje v celotni hiši je talno in skupaj z lesom ustvarja zelo prijeten občutek tudi na dotik, kar še posebej ustreza otrokom. Hiša je priklopljena na daljinsko ogrevanje, kar je za stanovanjske hiše precej unikatno. S stalnim gretjem in izolacijo je strošek tega zelo majhen. Vsak bivalni prostor bi mogel imeti nekje tri glavne odlike. Prva je taka osnovna, torej, da si zagotovimo nek prazen prostor, ki ga skozi življenje in bivanje v hiši lahko prilagajamo. Druga glavna odlika mislim, da je svetloba. Pa ne toliko samo količina, o kateri se danes toliko govori, ampak tudi kako jo spustimo v hišo. Torej, svetloba lahko prihaja direktno, indirektno, iz stropa, iz strani in tako naprej. Tretja glavna stvar pa je seveda neka rdeča nit v oblikovanju. Tukaj smo šli bolj v neko izčiščeno verzijo, hkrati pa smo umestili veliko starega pohištva, ki so ga investitorje imeli že iz generacij poprej. Če vam je bil video všeč, vam bomo zelo hvaležni za klik na like gumb. Za še več uporabnih nasvetov se lahko naročite na naš YouTube kanal Moj Mojster TV, kjer redno objavljamo nove zanimive vsebine, ki vam bodo v pomoč pri gradnji ali pri prenovi.